7 ali pa manj v erekciji je mikropenis, kar je zdravstveno stanje. Živijo, mi dve sva Sara in Lucija in ti gledaš, a lahko to ostane med nama. Danes bomo govorili o tem, kako povečati penis. Veste, ne, tu so pa neumne ideje, s katerimi se pol ubiješ, ne? Velikost penisa ne vpliva na to, koliko si dober v seksu. Mislim, nikoli nisem vmes razmišljala o tem, da je premejhan. Ja. Sem pa o tem, da je prevelik. Večina žensk itak orgazma ne doživi samo s penetracijo. Če imaš manjši penis, imaš več možnosti, da bo tvoj partner rekel ja analnemu seksu. Ker se zaljubimo v nekoga, ne zaljubimo v velikost njegovega penisa, ampak v človeka. Koga boli kurat, kakšen imaš ti penis, tega, ker pač si dober v seksu in to je tisto, kar je glavno. Pa če se ne obnašaš, kot da ti nekaj manjka, ti nič ne manjka, ne? Veliko ljudi si prvič pravilno, penis izmeri šele v odrasli dobi. Polna usta imamo teh penisov. Lucija, a lahko to ostane med nama? Ja, Sara, itak da. Danes bomo pokrili vse metode, ki obstajajo, da povečaš penis, od tablet do operacije, pa vse, kar je vmes. In vam bova povedala, kaj dejansko deluje, kaj so marketinške fore, kjer jim ne smeš nasedati. Vse bova tudi ocenile od tega, koliko deluje, pa koliko je težko pač za to delati, da to dosežeš. Ja. Je to v bistvu drugi del Lux-Maxing epizode, Morda. kjer se potopimo v povečanje penisa, ker je bilo tako galo zadnjič šokantno, da oni uporabljajo tiste, veš, kaj že, igle pa pumpice. Ja. Pa še to ne. Velikost penisa ne vpliva na to, koliko si dober v seksu. To je zdaj disclaimer. Ker dejansko za večino ljudi, ki bi radi imeli večji penis, je to zato, ker si želijo biti boljši za svojega partnerja. Ne? Mislim, itak pač izgled, sam izgled, hočeš biti boljši v seksu. Sam z večjim penisom nisi boljši v seksu. Tako da, če je to tvoj glavni motiv, imamo v tej epizodi tudi nasvete zate. Brez skrbi. Ampak kar hočem povedati je, da potem raje čas in energijo usmeri v to, da se naučiš, kako biti boljši ljubimec. Vsem pa razumem, da včasih lahko to ful vpliva na tvojo samozavest in lahko razumem, da pač mogoče bi nekdo z večjim penisom se počutil bolj samozavestnega in bi lahko boljš preformal, boljš delal ne vem kaj vse, ker konec koncev tudi jaz sem šla na operacijo nosa in sem se potem počutila veliko boljše, tako da I guess potem nekako lahko tudi razumem to željo po večjem penisu. Ampak še vse moje osebno mnenje je, da si pač res noben ne bi rabil večati penisa, ker načini, s katerimi dejansko dobiš večji penis, niso glih walk in the park. Plus efekt, oziroma koliko dejansko ti lahko povečaš penis, je tako 1 do 2 centimetra in ne vem, a je vredno toliko truda v to vložiti. Ampak, če ti misliš, da je vredno, who am I to judge? Pač res ne obsojam. No, 2 cm pa če si nalijemo čistega vina, ni niti tukaj malo, ne? Tako da, če ste precenili, da hočete 2 cm več, je zagotovo se splača, verjetno. Ja, in se da. Mislim, ni tukaj malo, hočem reči. Ja, bomo povedali, kako no. Vsem bomo pa, preden gremo na te tehnike, si pogledali ene par osnov načinov, kako pač biti boljši v posteli, ker se mi zdi, da to je treba še vse dodati tle noter, se mi zdi, da je pomembno, da paše v to epizodo, tako da zato bomo to imeli. Še nekaj statistike, kako velik je povprečen penis, Sara? 15,35. Ne, kaj štabo? 14,75. Manj. 13,50. Recimo. Okay. 13 do 14. Jaz sem šla prav pol gledati, ker sem že večkrat zasledila, da v Sloveniji je povprečna velikost 14 cm. Ja. In potem sem bila tako pač, kdo je to meril. No, ni v Sloveniji bilo narejenih raziskav, da bi zdaj res bilo potrjeno uradno, ne? Ampak na splošno, ko so delali raziskave po svetu, je tam nekih 13 do 14 cm na povprečje in pol to tudi Slovenija v to povprečje seveda pade. Večina moških, približno 95%, ima penis v erekciji, zdaj govorimo, ne, tudi prej smo govorili v erekciji, med 10 in 16. 16 je tako že kar redek pojav, več od 16 je pa sploh redek pojav. Tako da, če imaš tam nekje 13-14, si v zlati sredini, za mikropenis mora biti pa 7 cm v erekciji ali manj. To se pravi, 7 ali pa manj v erekciji je mikropenis, kar je zdravstveno stanje, bolezensko stanje,
In tudi zato potem obstajajo neka zdravljenja. Ponovadi jih začnejo že, ko je otrok, mislim, ko še dojenček že lahko začnejo z nekimi temi stvarmi baje, oziroma ko si pač majhen, tako da, ja. Kaj, vzgib je pa samo to, da bojo bolj samozavestni, ko bojo imeli večji penis, ali je to tako kakšna reproduktivna funkcija? Je verjetno, mislim, a ne? A ja, ker pol kao ne morajo dosti dobro prodreti pa zaploditi. Ja. Zato, ker pač se to, a veš, da to je pa ful dobro vprašanje, to pa nisem šla pogledati, zakaj je to prav smatrano kot zdravstveno stanje, v kakšnem točno vidiku. Ali imajo oni dejansko težavo, ali imamo mi kao, ne? Z njihovim ne, mislim, da je težava. neka, pač, ker ne bi potem to dali zdravstveno, če bi bilo samo izgled. Veš, tako kot zobe, če imaš postran, še vseeno pač mi mislimo, da je sem za izgled, pa ni res, ne? Ti imaš, lahko mišice trpijo zaradi tega. Ja, bravo. Ok, še to, če te vsebino spolnosti ne zanima, ali pa si premlad za njih, ne poslušati tega podcasta. Ja. Ok, jaz sem še vsem pripravljati le icebreakerje, ok? Ali bi si kdaj povečala penis? Ja. Če bi bila moški, ne, to vprašanje. Ne, drugačni to vprašanje. To sem se hecala, ne bi si ga drugač. Odgovor je zagotovo, da bi kdaj delala kakšne tehnike, če bi jih videla na internetu. Sigurno bi probala jaz to. Ja, če bi bila tako nek mlad, impressionable, mislim, lajstnik. Sigurno. Ja. Tako, ko me probavamo, kako bomo daljše lase imeli, daljše nohte, daljše drepalnice. Čeprav nisem pa nikoli delala, a veš, ko obstaja kao neke masaže, da imaš večje joške pa to. Pa nikoli nisem tega delala. Mogoče nismo dosti neumne. Zakaj? Wow, kjer dober snemalec, what? Zdaj nam je pogooglal, zakaj je to zdravstveno stanje. Wow, ti si zaslužiš povišico. Ok, mikropenis velja za zdravstveno stanje, saj ne gre zgolj za variacijo v velikosti, temveč za objektivno diagnozo. Stanje, pri katerem je dolžina penisa v erekciji za več kot 2,5 standardnega odklona, manjša od povprečja, pač 7 ali manj centimetrov. Najpogosteje je posledica prirojenih hormonskih ali genetskih motenj med razvojem ploda. Ok, pomen zdravja in diagnostika. Čak sem mal. Kaj imamo v življenju? Težave z uriniranjem. V hudih primerih lahko velikost ovira normalno uriniranje stoje. Spolna funkcija in plodnost lahko vpliva na sposobnost za spolne odnose v odraslosti ter na plodnost zaradi motenj v razvoju testisov. In psihološka stiska, stanje pogosto vodi v tesnobo, sram in slabo samopodobo ter zahteva psihološko podporo. Ok, tako da eno si super uganila, to z uriniranjem nisem sploh pomislila. Dobro, sedeš se na školko, z uriniranjem stojema probleme. A veš, ja. Dobro, zdaj pa še midve na operacijo, ker ne morava stoje urinirati. Sem res. Hej, jaz moram za sekundo tole prekiniti. Zdaj smo imeli bilance, mi imamo 2 Shopify trgovine drugač in imeli smo eno čudno računovodstvo, ker nam je milijon stvari zajebal in jaz ti hočem samo povedati, da imam zdaj končno račune urejene, ker imam računovodstvo, bogat račun. Oni zdaj meni rihtajo customer support, računovodstvo, spletno trgovino so mi zrihtali, integracije so mi naredili, tako da imajo cel paket. Jaz sem v glavnem zdaj vse svoje stvari dala njim. Jaz se samo še s prodajo ukvarjam, snemam silly goofy videe, podcaste, oni za vse številke poskrbijo in končno je vse rejeno in zdaj me ne rab več skrbeti, da bo prišla kakšna inšpekcija ali pa da mi bojo kaj pobrali. V glavnem, bogatračun.si, tam napiš, kaj rabiš, lahko vzameš tudi samo računovodstvo, lahko ti tudi samo Shopify trgovino poštimajo. In, ne vem, hotela sem ti tu povedati. Živjo, jaz se opravičujem, ko motam, ampak moje 3-mesečne preobrazbe s Passion Potion je konc in na tej točki ti hočem samo prebrati reviewje iz spletne strani. Pa bom ti jih tle še napisala, pa lahko zraven bereš, ampak tako so dobri in jaz sem tako ponosna. Poslušaj. Naj povem, da najprej nisem verjela vsemu obljubljenemu, mislila sem, da so vsi komentarji ponarejeni. Veliko prehranskih dopolnil sem probala in Passion Potion je eden izmed redkih, ki res deluje. Sama ga kombiniram z magnezijem in omega 3. Opazila sem, da bolje spim, bolj sem sproščena in tudi nimam težav z utrujenostjo. Želja po spolnosti se je povečala, saj čutim rahlo ščemenje skozi cel dan. Tudi orgazmi so bolj intenzivni. Kva? To samo potrdi, kar sem jaz zdaj doživljala. Se pravi, shujšala sem, utrujena sem malo manj, libido imam, pa tako malo bolj lahkoten občutek je. To je rekla Katja. Pol Tinkara je rekla, pred nakupom sem kar dvomila v te stvari, ampak že v 3 dneh se je moje počutje energija spremenila in je res vredno vsakega evra. Ko lepo. Maja prav, zelo pomaga in imam več energije. Jaz pa pravim, da sem shujšala 15 kil po nesreči, libido imam visok. Lej,
tako sem energetična, lahkotnejša, polna energije, pa manj tečna, manj zaskrbljena. Zdi se mi, da imam enostavno večjo kapaciteto za življenje. Tako da zdaj pa ulala.si, Passion Potion, kodo lahko uporabiš med nama 10. In to je to. Hvala. Zdaj pa gremo naprej v epizodo. Prekratko imamo piško. Ne, Moramo piško malo- sečnico. Ja, to ja, moramo malo podaljšati to dolžino do kolen. Pa bo pa šlo. Do kolen. Ok, Sara. Ali bi imela raje partnerja z vsaj 16 cm dolgim penisom ali pa več, Ja. ne? To se pravi nad povprečjem, ali pa partnerja z neverjetnimi oralnimi ali pa ročnimi spretnostmi, ampak ima mikropenis. Raje bi imela 16 cm ali več. Ja? Ok. Na tej točki, ja. Ja. Ampak bi eno leto nazaj drugače rekla. Zakaj? Se spomniš? Jaz spomnim se, na Ja, sej. kakšne sem imela odgovore. Zanima me, zakaj si se zdaj premislila. Ja, ne vem, ker pač mislim, moram imeti penis, ne vem. Ne vem, to je moj odgovor. Pač ne morem Okej. biti brez penisa. Ja, Zdajle. pozabila sem povedati, tle, da pač ima velikega, ampak Kaj? Je slab v seksu? ja. Ja, pa ga ne rabim. Itak da pol Ne, pa se ni slab po seksu, sam nima oralnih poročnih spretnosti. Jaz ne rabim moralnih Sam sposobnosti. 16 cm ima pač penis, ampak z drugimi končinami pa ne zna. Dobar je. Lahko Okej. tam se uleže, pa bo. Ja. Jaz mislim, da je. Okay. No, jaz bi rajš, ne res, ne bi to izbrala. Pa veš zakaj? Zato, ker obstaja toliko enih stvari, ki jih lahko kompenziraš z njimi. Ja, sej vem, ampak obstaja tudi stvar, ki jo lahko kompenziraš roke z njimi. Ali pa jezik. Ja, itak. Lažje, kot penis kompenziraš. Itak. No, predstavljaj si, da zdaj Jan naslednjič, ko ležiš v posli in rečeš mu, samo odgadaj, da ga nima. Ne more Kaj, da ga tega nima? Ja, penisa nima. Ne? Pač, kaj pa lezbike, kako pa one preživijo? Težko. Jaz bi težko. Jaz sem hotela, veš, tle tako narediti, da povemo, da ni vse v velikosti in pa je Sara tako. Ne, ni Penis vse. mora biti. Ni vse v velikosti, ampak lahko pa jaz imam pravico povedati zdaj, recimo, da bi hotela, da ima penis. Itak. Ja. Itak. Kar je ful dobro za te, ker sem jih hotela reči, da itak, da je fajn, če je penis tako velik, da te zapolne. Pač. Ampak realnost je pa taka, da ni vedno tako. Ja. In Ampak ti si mene vprašala, kaj bi raje. ja, sej. Ja. In tukaj bi rada, pač, zato sem to vprašanje dala, da pač ni vse samo tukaj. Pač tle se mi ful zafiksiramo na to, koliko je velik penis, seks, ampak pozabimo pa, da se pač mi, ki se zaljubimo v nekoga, ne zaljubimo v velikost njegovega penisa, ampak v človeka. In pač, če se ti v nekoga zaljubiš, pa pol nima toliko velikega penisa, kot pač, ne vem, je neko povprečje, je podpovprečen, ampak pač ti je ta človek všeč, ne boš ti zdaj rekel, O tem sploh ne razmišljaš v resnici, če za res. Ja. Pač razmišljaš, če te nekdo vpraša, kaj bi raje. Ne? Tako. Ja. In glih to, ker pač imamo toliko te debate, pa na internetu, pa ne vem kje, in pa so ženske tako, ja, mora biti tak, pa pomembno mi je, pa to, ampak pa v resnici, ko pa dobiš ti nekega človeka, pa ki je že res tako težko dobiti nekoga, s katerim se tako res ujameš, pa se ima ta fajn, pa ne vem kaj, da realno velikost penisa na listi pomembnosti stvari ni tako visoko. Ampak če pa izoliraš vse ostale stvari, pa rečeš, evo, zdaj penis, pa koliko ti je pomemben, pa si tako, ja, ok, ja, mi je. Realno jaz, ko sem bila samska, sem bila tako, fuck, pizda, kakšen bo zdaj pač moj naslednji tip, kaj če mi, ne vem, njegov penis ne bo všeč, kaj če mi ne bo dosti velik. Ampak, ko se zafiksiraš v to določeno stvar, pozabiš, koliko je še drugih stvari, ki so dejansko pomembnejše in mi pretehtajo vse ostalo. In pa, ko sem o tem razmišljala, sem ugotovila, pač ja, ok, vse je fajn. Če je glih, pač, ne vem, jaz sem pol jih trofala, da pač je glih prevelik, zato ker sem imela že kakšnega, ki mi je bil prevelik, ne? Ker me je pol bolel v kakšnih določenih položajih pa delih cikla. Ampak pač tudi, če bi bil manjši, pa je bi ga. Pač so druge stvari. Važno, da se lahko tako z osebo ujameš. Lahko pa na tej točki rečem, da mi ni še nikoli bil premehen, mi je bil pa prevelik. No, evo. Ne, recimo, tako v praksi. Ja. Tako da, to. Mislim, nikoli nisem vmes razmišljala o tem, da je premehen. Ja. Sem pa o tem, da je prevelik. Ja, good point. Intimni kotiček. Jaz imam tale masturbator, ki ne zgleda, ker da ne vem kaj, in sploh, ampak je vrhunski. Sprobala sem ga seveda z mojim zaročencem, ne, ker jaz ga ne morem na sebi uporabljati.
edina napaka, jaz bom to zdaj že kar takoj povedala. Pač. Jaz sem se uštela, ker ko sem ga dala sušiti, sem ga okrog obrnila, tako, ker to se da narediti. Pa sem ga pa pustila tako več kot en teden, ker se mi jih ni dal pospraviti. In zaradi tega, te napetosti, ki se je naredila, ker je bilo obrnen, je malo počel. Tako da zdaj v resnici ta ni več uporaben. Kje je počel? Ja, takole ima tle Ga tako lahko zdaj zarezo. okolo vrneš? Ne, ko boš šel sam, vidiš na razen gre. Razumem. Ja, razpada. Če to ne narediš, ti zdrži zelo dolg časa lahko. Pač lahko ga okrog obrneš, da ga umiješ, to ni problem. Lahko ga tudi tako posušiš, sam tega pol hitro nazaj. Ne, ker če ne bo pač po robovih. Po šivu, ne, Ja. verjetno. Ja. Ma ni šivo, ampak tako, tam, ko je bilo. Ne. Tako da, če ne štejemo tega, ful fajna zadeva. Janu so ful všeč te, ki imajo na koncu prosto, zato ker ni pol preveč intenzivne stimulacije glavice, tako da za vse one tipe, ki imajo ful občutljivo glavico, je to top. Zato ker ga še zmeraj lahko čez glavico vlečeš, pa lahko ga itak pač še posod okrog. Tako da lahko ga uporabljaš tudi zato, ker ima tle gor na vrhu še z usti zraven, tako da lahko imaš tle gor usta in to uporabljaš in overall zelo fajn. Ampak pač tako nasplošno, to sem že govorila, ampak jaz sem full fan teh raznih masturbatorjev, da jih uporabljaš na partnerju, sploh takrat, ko se ti mal ne da. In pač ti to zelo veliko pomaga, ker ne rabiš nič, nič. Nobenih skillsov uporabiti, nobenega truda in ti ima občutek še vsem odličen, da si se ful potrudil. Tako da, to je tak lifehack, cheat code za dobre handjobe, itak lubrikant moraš zraven uporabiti, ampak tako, recimo, če iščete darilo za partnerja, ker to je vedno težko nekaj za fanta zdaj najdati, kva za njemu kupiti, kupiš mu en masturbator, pač lahko je to tako nek gag gift zraven, pač tako za dodatno, zaradi tega, pač to je res zdaj, da mu sam to daš za darilo, za naprimer rojstni dan je mal, se meni zdi, ne? Ali pa ne, odvisno. Če boš daš zraven še blowjob, what the Ja, fuck? pač ja, ampak ne. Kaj? Ne vem, odvisno, kako se obdaruješ. Ne, če ti je on zdaj dal, ne vem kva, Če se ful obdarujete, mu daš lahko še analni seks. tako. Recimo. Sem še rekla analni čepak. Ja, jaz bi mu dala oceno, jaz, kakor Lucija, 10 od 10, Jan, mislim, da je rekel 9 od 10. Ker je pol primerjal z enim drugim, ki ga imava, in mu je boljši. Okay. Ki ima tiste kroglice noter, Mhm. plank. Čeprav ima na koncu odprto. Ja. Ampak še vse. Super zadeva, sam ne jo sušiti. To sem jaz zdaj za vas naredila, ker ful masturbatorjev lahko na tak način sušiš, ker jaz vse masturbatorje tako sušim in jaz jih vedno pozabam potem obrniti Drugačen pravočasno. material je, ta je drugačnega materiala, kot recimo, ne vem, FPR, ki ga lahko okrog pustiš. Ja, to je pa res. To pa Ta je malo ful drugačen. trši silikon, ali Ja. karkoli je že, iz česarkoli je. Ni silikon, to je neka Guma. KTPR-ja. Okay. Tega specifično ne obračati okrog za predolgo časa, drugače pa fajni. Dobiš ga na pitch-popu, lahko uporabiš kodo med nama 10 in to je to. Ja, pa s tem si lahko jako pomanjša penis, recimo. Lej, ko veš, če si ga daš na konec, če imaš tako velikega Ja. in si daš tle na koncu, pa imaš manjšega za dati not. Tako da tvoje vprašanje je odgovorjeno. To za tiste, ki niste bili tle, preden smo začeli snemati, na epizodo nama Jakob vedno napiše nek spodbuden sporočil in tokrat je napisal, zato ker je o povečanju penisa, kako ga lahko zmanjšaš. Eto. Tako da zdaj Zato sem jaz to prinesla. Ja. Jaz nimam nič povezano s penisom, ampak imam pa neko najbolj ekstra stvar, ever možno na svetu. Ne? In sicer povodec napihljiv. Ko sem jaz to prvič videla, me je bilo tega zelo strah. To je nekdo naročil na pitch-pop in pa imamo včasih mi v spotu v skladišču pač te stvari, ki jih potem noben še enkrat ne kup, ker so tako zelo ekstra. In to je ena izmed njih. Sem jaz rekla, ajde, bom jaz to probala. No, tako zgleda. Ti si jo daš tako gor, kakor navadno ovratnicam. In pol začneš napihovati, jo tle not ima tak. Kjera kamera bo zdaj tle? Una. Pol začneš tudi tako napihovati, vidiš, in ko sem jaz to prvič videla, sem jaz mislila, da se bo tudi tako napihnilo, da mi lahko zdrobi glavo. Sploh nisem razumela, kako bom zdaj jaz tu sprostila. Ali pa veš, ampak lej, tu se lahko napihne sem toliko, kakor je ta usnje raztegljivo. Ne more ta guma se napihniti do neskončnosti, da bi te lahko zadavila. In pa, ko jo hočeš spustiti, sem to pritisneš in se takoj v trenutku sprosti.
Zdaj, zakaj je bilo meni to tako strašno? Zaradi tega, ker sem gledala ful enih filmov. Nekaj let nazaj je bilo, kako se otroci v osnovnih šolah čovkajo tako, zaradi tega, ker jih tu sprošča in je bilo to kot en način samopoškodovanja. In jaz moram reči, da so te ovratnice in čovkanje v resnici malo sproščujoči. Po mojem je to neka fiziološka stvar in to je dejstvo, ampak jaz bi sem hotela, da se čovkamo malo tako odgovorno. Ne se zdaj vsi začeti čovkati, zato ker sem jaz le to ovratnico pokazala vam, ne. Ne vem, jaz dam temu oceno 10 od 10. Ne moram se zdaj lagati in reči, da je to najslabši in da se ne čovkati. Jaz bom to doma odnesla in bom skozi uporabljala, recimo, ne, včeraj. Povej, kaj si včeraj delala. Saj si že prej povedala. Lejte, mene sproščajo ene čudne stvari v življenju in zgleda je to ena izmed njih. Pač ležala sem tako in to sem si dala zavrati, gledala sem Boy Swallows Universe, drugače full over, una serija na Netflixu zdaj nova, pa sem tu malo tako napihnila in pa sem tako gledala in sem bila tako. Tako da, lejte, resnica je tu, no, da je prijetno, ampak po pameti. Hvala Bogu pa, da že pač ti proizvajalci poskrbijo, da je tu že tako po pameti narejeno, da se ne moreš zadaviti, če bi se hotel. No, verjetno se še vseeno lahko, tako da še vseeno po pameti. Kaj ne rečem? Še povodec imaš itak zdraven, sicer jaz sploh ne vem, v kakšni praksi bi se tu drugačni praksi uporabljalo med gledanjem televizije, ne? Ja, med seksom, Sara. Ja, no. Ja, vem, ampak veš, tako veliko je enih komponent, tako imaš ovratnico, tu napihneš, poljo vlečeš s tem, tu... Ja, ampak lahko imaš pa samo tako gor, kot si ti gledala serijo, pa imaš to gor brez tega štrika in sam ležiš in pač uživaš v senzaciji čovkanja med seksom. Tako. Ja, res je. Ali pa masturbacijo. Tu dol, no vidiš tu, ne. To bi pa škoda. To bi mogla probati. Tu bi moglo tle biti še zaprto. Tudi, kad daš dol. Zato, da dam lahko tu dol. Ja, pa se pa ne moreš odpeti. Vidite, ne? Tu so pa neumne ideje, s katerimi se pol ubijaš, ne? V glavnem nič, lejte, pitchpa.si, koda med nama 10, full cool. To je moja najljubša obratnica zdaj. Nič, to je to. Hvala. Malo awkward. Gremo naprej zdaj. Zdaj pa naprej na epizodo. Zdaj gremo pa na First things first, sem napisala. Kaj na tehniko? Fale, kako mesle listo. Tu mene bomo do jutra. First things first. To itak že vsi vejo, ampak kaj, bomo povedali še enkrat. Večina žensk itak orgazma ne doživi samo s penetracijo, tako da tukaj ti velikost penisa ne pomaga kaj preveč. Ne? Plus notranjost nožnice, veliko žensk sploh ne čuti več kot pri vhodu, pač čutijo pri vhodu, tako da v bistvu debelina če že je bolj pomembna kot dolžina, boš da je debelejši kot daljši. Pa še to, veliko žensk, no pa nasplošno ljudi. Zdaj, tle bomo ful fokusirani na ta moški-ženski odnos, ok? Zato, ker pač večina, to sem se začela zapletla. Ja, zato, ker za geje epizodo imamo naslednjo in ne moramo skozi razmišljati o tem, kako bomo zdaj tu razparcelirali vse možne različne načine parov. Dobro, dajmo danes imeti straight par, ok? Ja. Tako. Danes damo prednost straight, naslednjem pa gej, pa gremo po vrsti. No, v glavnem lažje je analno seksati, če je pač tudi penis malo manjši. Tako da, če imaš manjši penis, imaš več možnosti, da bo tvoj partner rekel ja analnemu seksu. Tako da, to je res, ja. Keep that in mind. Zdaj pa, nasveti za to, da si boljši v postelji. Prva, uporabljaj igračke, pač easy peasy. Imaš tle pitch pop, imaš kodo med nama 10 in imaš tam prvo vibratorje, zaradi tega, ker pač za stimulacijo klitorisa. Pol imaš lahko tudi analne vibratorje, čepke torej, in potem imaš lahko tudi te vibratorje za pare, ki v bistvu ti dodajo tudi nekaj noter, zapolnejo malo velikost, v noter gre, pa še na klitoris gre in ti pač zafila tam noter in na klitorisu ti vibrira in fajn je. Pol imaš pa itak tudi dilde, kar je lahko ful zabavno in lahko malo potem kombiniraš, lahko probaš dvojno penetracijo. Halo, če imaš pač ti gigantski penis, ne boš mogel dvojne penetracije z dildom delati. Če imaš pa ti malo manjši penis, se pa lahko zabavaš na take načine in pa imaš vibracijske dilde in predstavlji si, njen noter vibrira, tvoj penis vibrira, vse je ful bolj zapolnjeno. Halo, pa imaš pa še take fajne dilde, ki so take malo mehkejši in so po moje popolni za kaj tazga. Ne v njih najbolj trdih, kot pa neke mehkejše.
napište, Sari vam bo priporočala, kjer so mehkejši. Sva že tle imeli enega, ta zgradega se Cetus. spomnim. Ja, bravo. Tako da to, podaljški za penis. Mislim, jaz sem nikoli pozabila, ker sem delala predstavitev podaljškov za penis in sem najela tako nek blog članek od ene ženske, ki je tip za rojstni dan kupil podaljšek za penis za sebe in pol sta seksala in sta imela nek roleplay in je bilo tako najbolj hot sex ever in od takrat naprej imam jaz fantazijo, da sprobam ta pač podaljšek za penis sam za to drugo senzacijo, ki pač ima tip to gor, ne? Ampak pol je kada te z drugim penisom, ampak je še smer on in pol je tako, what is happening? Plus dalj časa lahko Dobro, zdržiš okej, s podaljškom. Pač amazing. Pol je tako Ti bi lahko. zihar une minotaure, hotla minotavrski penis. Ja. Zdaj sem na morju brala še eno knjigo. Sej zato. So bili pa vesoljci. No, pa vesolski. Blue Aliens. Mhm. Ice Planet Barbarians je naslov. Če kdo rab, priporočilo. Svašta, ti si prav knjižnica teh nekih čudnih erotičnih knjig. Hvala TikToku. The best. Ja. Tako da je ful fajna. Kao oni so imeli pa... Oni so pa še, ki so pač kao spoznali mejta svojega, ne? So oni tako pač predali kar neki mački in pač to predanje se je preneslo tudi na organ in je pač ta vibriral. Pa bil je polhan nekih teh, je imel teksture. Pa je bil pa še nek del, ki je pač bil tako dodatno za stimulacijo ženskega klitorisa. Kaj Rabbit vibrator je imel, ja. Penis je imel rabbit vibrator, penis. I love it. Ampak vibriral je samo, če so te pravega spoznali. Tako. In polk je Plot twist! Polk je bil blizu, a veš, je bil je krug bil. Awkward. Amazing. Dobar. Predstavljaj si, da vibrira kaj mucek predati tam. Ja. Pač tako, tam te gleda in kar prez začne. Jaz, meni je to fajn. Glavno, podaljški za penis ti povečajo, pa še dolj časa zdržiš, pa še imaš to. Pa še nek ne vzame novelty. dolgo časa, sem gor si ga daš, pa imaš večjega. Ja. Pomaš pa tudi tulce za penis, ki so pa za ne toliko dolžino, ampak širino, ker prej smo itak rekli, da širina je veliko bolj pomembna in pač ne samo to, tudi te razne teksture imajo za dodatno stimulacijo. Ja, zgledajo, kot da bi tvoj masturbator kolobrnil, pa Tako. ga gor nadelo. Yes. Tako da sign me up. Hej, to moram jaz naročiti naslednjič, ko bom naročala. Podaljške? Ja, pa tulce. Ja. To jaz hočem sprobati. Ja. Wow. Remind me. Okay. Tako da to, imaš fulenih v glavnem pripomočkov, zato pravim, pač, da to je najlažji pač način, in my opinion, da kompenziraš za to. Oziroma, da vsaj vidiš, če vam to kaj pomeni, ne? Njej mogoče, če sploh kaj pomeni. Ne? In teb. Pol imamo pa ročne spretnosti. Hand stuff. Tu smo zdaj pri tem, kako lahko izboljšaš seks še zmeraj. Tako. Je dodala tle? Pri ročnih spretnostih? Nič ne bom dodala. Jaz imam tle basic tips. Ajde. Kaj? Dej. Ok. Pač, kaj itek, pri vsakom malo drugač paše, ampak to pa pri vseh vela. Ne tako na genitalije. Pač, dej malo pošljati ki drugega, potem ne tako na klitoris, ki se že tam dol, tukaj njih stvari za pobožati, ne vem kaj. Počas, ne kar neki hitet, pa neki pritiskati tam, ker pač to ni nič. Počas, s feelingom. Tako da daš partnerki vedeti, da se ti nikamor ne mudi. Pač, da si ti tam zato, da pač uživata. Ne, da ti zdaj neki tam hočeš na hitrco, ker pa bi brez veze, ok? Dodaj usta. Pa ritem. To, da kaj enkrat vidiš, da neki pač jih paše, da ti zdaj tam ustaneš, da ne spreminjaš ti zdaj skozi neki noga, pa neki noga. Pa ne, ja, na začetku malo raziskuješ, tralala, pa vidiš, da nekaj dobro, da pač to deluje, pač ostane na tem. Stay there, ljubčki zraven, ti to. Pa pač pogovarjate se, pač reče, kako ti je to. Pa sploh se to ne rabiš vedno, ne, to je tako na začetku, pač ne parkrat vprašaš se, malo pogoriš, pa tako že veš. Pa tako, čez ne vem, vsak enkrat na let malo vidiš, preveriš, če se kaj spremeni. Pa lubrikant ful pomaga, zato da pač sploh, ko greš z rokami, pa na začetku, ko še nisi toliko zburjen. Lubrikant, pač vse lepo drsi. In lahko ti to ona pokaže. Pač, zakaj ne bi rekel njej, dej, pač masturbiri tlele za mene. Mislim, ne rečeš tako. Rečeš bolj seksi. Rečeš, kaj pa če bi provala, da te malo gledam. In vidiš potem, si daš mental notes, kaj ona dela, kaj njej všeč, tralala. Tako da to.
Pa imamo pa tudi oralne spretnosti, seveda, ne. Za oralni seks je pač isto kot pri rokah. Pač vse iste nasvete, razen zdaj tako. Tle ne bomo šli čez vse razne tehnike, ker pač zguba časa. Pejte na moj Instagram, na highlightih imaš za oralni seks. Sem zbrala od različnih žensk njihove preference in pol greš to s partnerjem, če isto imaš za blowjobe. Tako da greš čez te highlighte in se pogovoriš, rečeš, kako ti to zveni. In pol lahko rečeš, to mi zveni grozen, to mi je ful dober, to pa ne vem, da je probat. In potem greš čez checklisto in potem imaš različne te stvari lahko sprobaš. Tako da pač to smo itak že stokrat rekli, ampak samozavest. En je napisal na Redditu, sem celo življenje se obremenjeval s svojo velikostjo, pa sem pa spoznal svojo ženo in ugotovil, da sploh ni bil penisu problem, ampak je bila problem moja samozavest. To si ti že stokrat povedala, da pač, če se ti počutiš nesamozavestnega z svojo velikostjo, pač, pa se to vidi ven. Če si pa ti samozavesten, pa veš, da imaš ti vse te skillse, ki smo jih zdaj našteli, da ti ni problem igračke uporabiti, pismo pa pač, koga boli kurac, kakšen imaš ti penis, tega, ker pač si dober v seksu in to je tisto, kar je glavno šteje. Pa če se ne obnašaš, kot da ti nekaj manjka, ti nič ne manjka, ne? Pa to je resnica, pač to ni tako, Ja, da zdaj saj je kar nekaj resnica. govorimo. To ti lahko iz lastnih izkušenj poveš, si že povedala. In Ja. Ene par moških je imelo ful mehen penis, kateri sem jaz bila. En še specifično in jaz sploh nisem to pazila. Tako zares ne. tako. Zato, ker je on bil tako samozavesten glede tega. Mislim, njemu se sploh ni zdelo to nič posebenega. Sploh ni opazil. On ni opazil. Tako da pa nisem niti jaz. Evo. Čeprav je bilo ful opazno, ne. Okay. Ja, veš, kaj mislim? Ja, je itak, da, tako. ja. Okay. Zdaj pa še pozicije. Ne? To so zdaj čisto res konkretni nasveti. Velikokrat potem moški mislijo, da če bojo bolj nabijali, pa bo pa kar bolj se čutili, pa bo pa kar bolj globoko šlo, pa bolj bo ne. Ja, ali pa več pozicij zamenjali. Ali da skozi te obračajo naokrog. mhm. Ja. Varajati, kao da rabimo me ženske, da nas čim več zamenjajo stvari vmes. Ja, ne. Ne rabaš. Tako, res ne. Pozicije, ki omogočajo najbolj globoko penetracijo, so misionarc, ampak z nogam na ramenih od partnerja, da si bolj tako nazaj, z nogam, pol dogi, seveda. Spet misionarc z blazino pod ritjo, zato da imaš dvignjeno medenico, da je pač pod drugim kotom, da najdeš pač tisti kot, ki lahko res globoko greš noter. Pa cowgirl, to se pravi ženska na vrhu in potem lahko ženska kontrolira, kako pač se nastavi, zato da je potem čim bolj globoka penetracija. Tako da lahko si s tem pomagaš, kombinaciji s kakšno igračko and you're good to go. Če ti pa to ni dost, gremo pa zdaj na dejanske nasvete za povečanje penisa. Ti si zdaj ti si tako na TED Talku zdaj. Ja, jaz sem pač le prišla poslušati malo, ne. Tablete za povečanje penisa. Koliko deluje, Sara? Od 1 do 10? Jaz, če bi bila moški, lahko povem, ja, dej bom jaz, ko bi se posluževala tega povedala. Jaz, če bi bila moški, ne bi tablet nikoli kupila. Meni se zdaj to, da to ne more delovati. Na kak način, ko bi se mi prsti povečali, če bi tablet vzela. Ja, ne, to tableta specifično targetira penis. A veš, tableta gre tako v telo in pa se v penis zagozdi in potem penis se poveča. Kar bi jaz si mislila, da tablete naredijo, je to, da vsebujejo L-arginin, ki vpliva na tok, krvni obtok in lahko pomaga pri prekrvavitvi. To bi jaz rekla. Da tako je velikrat. Je to resnica? Mislim, Da nič ne pomaga, kaj je velik. nič ne pomaga. Ja. Kaj pa je not? V večini. Odvisno, ampak ja, točno to, kar si rekla, spodbudijo, pač različne tablete imajo različne pač glavne sestavine, to sploh ni pomembno. Pomembno je, ja, da ti dajo ta občutek, da malo večje prekrvavljenosti, malo ti je bolj toplo in pol imaš občutek krvani, ki se je zgodil, Ja, ja. placebo predvsem. Obljubljajo, da boš imel 5 cm plus, da boš imel več testosterona. Dejansko so raziskave na teh stvarih. Ene stvari, ki jih bomo omenjali, so ful slabo raziskane ali pa sploh niso. Tablete so raziskane in ugotovitve so složne in ni efekta. Ne bo ti penis zrastel od tablet. Ne obstaja tableta, s katero boš ti imel večji penis. Kaj pa hormonski, kakšne? Tudi, To je pa drugo, Ok. če hormone dodajaš, Mhm. sam to pa ne boš kupil v nekem sex shopu teh tablet. Tako da to je antireklama, ampak pač ne zapravljate denarja za tablete za povečanje penisa. Zapravite denar za podaljšek za penis. Ja. Naprej. Pa to. Recimo, te tablete,
kar lahko naredijo, je, da izboljšajo malo erekcijo. Ne? In pa imaš ti Ja. malo tršo erekcijo in pa se ti zdi, da ima pa večji penis. Ja, krvni Ampak to je odtok pa pač to. kao izboljšajo, ne? Tu je fora. Vroče ti rata, basically po domače ti vroče rata. Tako. Samo to je. Kreme. Rekla bi, da lahko da ti je zaradi kreme bolj toplo, bolj napeto, lahko zaradi kreme imaš občutek, kot da imaš večji penis, zato ker je vse bolj tako goreče, žareče. Zagotovo pa se ti kar ne poveča. Vse točno to, kar si ti rekla. Nekaj minut lahko zgleda večji, Ja. zaradi pač več krvi. To je pa to. Tle imam celo, sem pogledala, kaj vsebuje mentol, kapsaicin. Kukar uno, ki je za ustence, ki imamo plumping. Tako, bravo, bravo. Ja. Tako da Pač, dejanski dolgoročni efekt je nula. edino, kar jaz pač se mi zdi, da moškim zna zelo pomagati, je ta placebo. Ne? Da se oni pol počutijo, kot da je večji. Zato, ker Ja. pač mislijo, ker problem sploh ni v ženski se pa itak zdi kul. In kot si prej rekel za tablete, pač predstavljaj si, da bi te kreme dejansko delovale. Ti bi si dal kremo na roko in bi z roko to si drkal, in pa bi imel ti to roko, s katero si pač Ja. drkal ta penis, tudi večjo. Ja, Ker pač how does recimo. it work? Ja. Pač, če ti poveča penis, ti pa poveča tudi roko po tej logiki. Ampak ti jo ne. Velikrat pri teh, mislim, velikrat, prav specifično eno kremo, kako se ji že reče, ena krema obstaja, ki jo prav. Titangel. Titangel. Za njo pravijo, ja, ta krema deluje in uporabljate mož tako. Da, zraven penis po takih specifičnih gibih, ki se imenujejo jelking, utreš noter. Ora je, da pač ta krema ne naredi sama po sebi, ama nič. Kaj pa je not? Ne vem. Aha, okay. Ampak pač krema, fora je v tem jelkingu, ta gib dejansko mogoče lahko nekaj naredi. In če pač ti to zdaj dobro izvajaš, bo to. Ampak ti lahko to delaš z nekim navadnim lubrikantom in bo enak identičen efekt. Tako da ne zapravlja denarja za te kreme, ker ne naredijo nič. Ja, jelking pa pač raztezne zihar, po moje. Ja. Tako da, zdaj smo na jelkingu. Jelking je pa, tako imaš. Roko si daš tako v tak znak, primeš penis in pa ga tako vlečeš, pač potiskaš. Kako se temu reče? Da, mozni. Raztezaš, v bistvu ga raztegneš. Tako. To je ena najbolj znanih metod na internetu za povečanje penisa. Zdaj, kaj pravi medicina? Nimamo nobenih dokazov, da deluje, ampak nimamo tudi dokazov, da ne deluje, ker pač tega niso šli zares raziskovati. Noben nima interesa, da bi zdaj financiral take raziskave, tako da obstaja zihar kakšna tako, ampak nobena res znanstvena raziskava ne obstaja o tem, kako to deluje. Problem pri jelkingu je, da vsak to mal drugače dela. Nimamo nekega standardnega načina, vsak mal drugače stisne, eni mal bolj, eni mal manj, eni dalj časa delajo, eni manj časa delajo in zelo težko potem to tudi nadziraš. Veliko ljudi na internetu lahko najdeš, ki trdijo, da so s pomočjo te tehnike povečali svoj penis, kar v bistvu pije vodo. Jaz verjamem, tako kot eni veš, ko si nos tako limajo, zaradi tega, da jim pol tako stoji čez dan, bolj navzgor malo. In ko si ga nehajo, oni se morajo vsako noč, ko si ga nehajo limati, jim nos čez, ne vem, teden dol pade. Tako si predstavljam, da je pri tem jelkingu. No, pri tem jelkingu je fora, da če ti dosti res če dosti časa delaš, pa dosti močno stisneš, pa pravilno tehniko uporabiš, boš ti ustvaril mikropoškodbe v tkivu. Ja. In pa, ko narediš te mikropoškodbe, kot v fitness, ko greš, narediš ti mikropoškodbe v tkivu. In pa, ko se te mikropoškodbe zarastejo, v bistvu tkivo večje in bolj. Ja, v penisu ni mišice, ne? Ne, ampak je še vse tkivo, zaradi tega, ker bomo prišli pa tudi do še ene tehnike, ki pa je raziskana, pa deluje na podoben princip, ampak dalj časa razteguješ, pa bolj intenzivno razteguješ in se dejansko poveča, tukaj pa pač, a ne ti to delaš, ne vem, 5 minut na dan, ker ti pa delaš po 8 ur na dan. Tako da, to je fora. Ali boš ti s tem ustvaril dosti teh mikropoškodb, da boš res dosti raztegnut tkivo, da se bojo potem ustvarile, da se bo pač povečal, da bo se ustvarilo novo tkivo, ki bo. Ko rečeš mikropoškodbe, to v praksi zveni, kot da lahko tako skladbam začneš toč gor in pol ga nategneš in bo se podaljšal takoj. Ja, mislim, kdo se bo pa šel skladbam toč po penisu? Klavicular? Pa ne, obstajajo vse manj brutalni načini, da to isto dosežeš. Okay? Tako da, pridemo še do tega. Ampak zdaj smo pri jelkingu. Ja. Ampak, kot smo rekli, ne boš pridobil več, kot ne vem, 1 do 2 cm. Pač to je tako
vedno obstaja kakšna izjema, ne, pa bo mogoče še dobiš kakšen centi več, ampak ful je pol tudi odvisno od tebe, pa tvoje anatomije, pa 100 enih dejavnikov je. No. Tako da jaz bi mu dala oceno 3,5 od 10, zaradi tega, ker Ampak veš, bolj deluje, kot kjerkoli za zdaj stvari, ki smo imeli. imamo še stvari, ki še bolj delujejo od tega. zato. Aha. Tako da ta je 3,5, ker Okej. še vsem, zato da boš ti videl efekte, boš mogel res to redno delati, pa boš mogel pač dosti močno stiskati, a ne bo to, ni to zdaj tako, da ti bo prijetno, da si ga drkaš. Tako da, zato, Okej. ker je ta taktika precej, pač ni spet tako enostavna, pa res moraš biti konsistenten, zato jo dobi 3,5. Ja, ker je pol ne izvajaš in se ti ne poveča. Veliko ljudi na internetu prisega na to in prav, da jim je pomagal. Znanost tega ne more potrditi, ker pač kakovostnih raziskav ni. Tako da ne moramo reči, da deluje, ne moramo reči, da ne deluje, lahko pa rečemo, da To lahko probaš doma, kaj Tako. takega, če te zanima. pa, če boš preveč agresivno izvajal, lahko tudi poškodbe dobiš. Tako da pač spet je una tanka meja med tem, da delaš dosti tega, pa premalo, pa preveč, pa gor do levo, desno. Okay? Taktiko, ki sem prej govorila, da deluje boljše od jerkinga, pa je podobna, bomo pustili za bolj proti koncu, ker imamo še eno stvar, ki tudi kar deluje, ampak glavno vakuumska črpalka. To si že zadnjič eno predstavlja. Poglejte si Lux Maxing epizodo, če vas zanima. Ampak obstajata dve različne vrste črpalk. Obstaja na zrak, pa obstaja na vodna vakuumska črpalka, oziroma Batmate je znamka, ki dela te vakuumske vodne črpalke. Ziher obstaja tudi kakšni knock-offi zdaj že. Ja, po mojem, da ja. Jaz jih ne poznam, tako da find it yourself, če bi radi Mi najdel. jih tudi nimamo na Pitchpop, je samo Batmate, vodna. Pač vse realno je boljše, da si kup. Pač daš tistih, ne vem, 100 evrov, kaj je tista črpalka, ali 150, kolikor so različne cene so. Ampak pač imaš neko vsaj orang napravo, ki veš, da jo je testiralo že veliko ljudi in da je relativno varna za uporabo. V glavnem, ta črpalka na zrak ustvari tlak, daš si jo pač ti na penis, stisneš, naredi se pač tlak noter, kar poveča prekrvavitev, kar poveča začasno velikost penisa, pa pomaga predvsem moškim, ki imajo težave z erekcijo. Tako da, če imaš ti težave z erekcijo, lahko si pomagaš s pumpico, ker si napumpaš kri, in stranski efekt je pač začasno tudi malo večji penis, ker je pač bolj prekrvavljen. To pač zgine. V 24 urah ne boš sploh vedel, da si ti to pumpico uporabljal. In tudi, če ti to redno uporabljaš, pač it goes away. Medtem ko, zato dam jaz tem 3 od 10. Pumpici. Ja. Ko si stroga danes, tu si se že doma odločila ali si to Ja. zdaj le stroga? Aha, Ne, imam tle napisano, zato ker je začasen učinek. Okay. Je pa dosti enostavno za uporabo. Ne? Ja, ne, sej, jaz sem glih zdaj delala neke poste za ta Batmate, pa sem full kao fenica, ampak zaradi te hrbtenice. Zaradi erekcije, ne zaradi povečanja sem brez fenica. A boš povedal, no? Daj povej ti, da nam sam jaz govorila. Noč, ta en, ki je naredil John Oakes, ki je naredil ta Batmate, njegov prijatelj si je neki hrbtenico poškodoval in ni mogel imeti erekcije in se mu je življenje ful poslabšalo in odnos z ženo ali kaj in pol je naredil. Pol so pač probavali vse te pumpice, ampak nobena ni bila dovolj močna in učinkovita in on je pa ugotovil, da če napolne pumpico namesto z vakuumom z vodo, da tu naredi zelo močnejši. Namesto z zrakom, z vodo. Ne, z vodo namesto z zrakom in da tu naredi zelo močnejši pritisk, ne, vakuum. In bolj enakomeren. Ja. In bolj je prijetno za uporabo, ker je topla voda lahko noter, ne. Mora biti topla voda. Ja, kaj še? Prekrvavitev spodbudi ta topla voda. Ja. Yep. Ko on je bil, mislim, da je bil nek Inženir, ja. Ja, bravo, super si to povedala. Tako da, ta pumpica je bila sprva namenjena pomoči temu prijatelju, ki je imel težave z erekcijo in on je to podredno uporabljal in ugotovil, oh my god, moj penis je večji in dejansko ostane večji, ko to redno uporabljam. Tako da, stranski efekt je bil povečanje penisa in dejansko je ful zadovoljnih strank. Ja, veliko ljudi pravijo, da se jim je povečal zaradi Batmate, mi je pa zanimivo, da na Batmate spletni strani ni niti ene stvari o povečanju penisa. Na njihovih, si gledala njihovo uradno spletno stran? Ja. Tako, sploh nimajo, ne vem, če je mogoče v Q&A napisano enkrat, da so eni opazili, ampak tako, tu nimajo oni tam noter, tu mi je bilo zanimivo in všeč. Imaš pa
potem itak na internetu ljudi, ki trdijo tudi, da so do 4 cm povečali. Ja. Sam to je tako anekdotsko. Imaš pa tudi une reviewje, veš, ko si eni prav slikajo penis. Si gledala to? Ja, sem gledala. To imam zanimivo. To Ja, imaš, ampak ti so pa blogi tako... pa neki, pa ne veš, itak ne veš. Pa dati tudi malo nerealistična pričakovanja. Ja. Jaz tukaj hočem, da imate realistična pričakovanja in obstaja sigurno kakšen, ki ima glih tako anatomijo, da se mu polje mogoče res ful poveča, sam to so redkosti in možnosti, da ste ravno vi ta srečnost, niso ničelne, so pa nizke. Tako da ne id s pričakovanji, da boste pa zdaj dobili še enkrat večji penis, ampak pejte pač v to, glej, če bo kaj, bo fajn. Boste imeli pa pač trše erekcije pa tako. Tako da slabo ni. Moš pa to zdaj, a ne, uporabljati redno. To se pravi, če hočeš trajne rezultate, je fajn, da jo vsaj ne 5-krat na teden, pa 15 minut na dan, to delaš pod tušem, zato da si prej že malo v toplo vodo ogreješ pač tkivo. Ko greš v fitness, se moraš najprej ogreti, moraš si najprej penis ogreti. In potem daš to gor in potem imaš obstaja en tak trak, ki si ga daš za vrat in pa se pretrdi na pumpico, zato da lahko potem druge stvari delaš, no in se obriješ ali pa whatever, medtem ko ti pač to dela, ko to dela, ko ti to naštimaš, ne rabiš pol, lahko pustiš, ne, proste roke imaš. Sam, a ne, moraš vsem pustiti 15 minut gor, tako da. Ja, pravijo, da je še vseeno pa lažje tako za neko konsistentno uporabo kot navadne pumpice. Absolutno. Ker greš pod tuš zvečer in pa si daš gor. Del rutine. Ja, in ne rabiš lubrikanta, tako kot tam in pol moraš še po navadni pol pod tuš, pa ne vem kva. Tako da jaz bi dala temu oceno 8,5 od 10. Ampak je treba res redno uporabljati. Pravo velikost moraš imeti te pumpice. Ja, to je največji pain pri teh. Ker zdaj jih je pa že dosti velikih, je tudi zdaj, ne? Zdaj imaš že, prej si imel samo eno ekstrem, ta najboljšo verzijo, zdaj imaš vsako velikost, ful je tega, zdaj se je njihova kolekcija ful razširila in vsaka ima svoje specifike, pa še dosti so drage, tako 200 € recimo. Veš, in pa dokler se ti poglobiš v vse te njihove specifike, včasih malo traja, ampak napište meni, pa bomo se skupaj poglobili. Ja, ampak v bistvu ful dobro, da imajo toliko različnih velikosti, ker pač res lahko vsak najde pravo. Ko imajo tudi tako, ne, mehne. Ja, imaš pa itak na spletni strani njihovi cel guide, kako najdete pravo velikost, kako se izmeriti, vse ni da ni. Tako da res, Batmate, vrhunsko, ful priporočam. En boljših načinov. Tako, če mene vprašaš, od vseh načinov, ki jih bomo danes našteli, je ta najbolj, kar se tiče časa pa truda, ki ga moraš vložiti, pa efekta, ki ga dobiš, najboljši. Ja. To je moje osebno mnenje. To se boste na koncu sami odločili, pač kaj za vas, ne, ampak jaz mislim, da je to najbolj tako. Pol imamo pa to stvar, ki sem jo prej omenila. In to so penis extenderji. Okay. To je pa ena taka naprava, ki zgleda kot mučilna naprava iz srednjega veka. Če mene vprašaš, tak krog je, ki ga daš na bazo, tle na sramni predel, na kost, naslonaš in pol imaš tako take dve palčke in pol je na koncu en tak krogec, ki se v bistvu zatakne tam pod glavico penisa in potem te palčke skozi bolj podaljšuješ in porivajo, v bistvu ti penis raztezajo. So raztezniki za penis. Okay. In to je ena metoda, ki je pa dejansko raziskana in dejansko deluje. Ampak... Jaz ne vem, kva moraš se v hišo zapreti za 1 leto, da si to narediš. Ne, sej lahko recimo, če nosiš dosta ohlapna oblačila, v teoriji lahko nosiš to tudi pač pod oblačili. Nosijo to tudi pod oblačili. Sam se moraš to prilagajati. Pač to moraš pa res. Ker to moraš pa nositi 4 do 8 ur, ampak bolj 8 ur, če hočeš efekte, ker če boš samo po 4 ure nosil, eni tudi spijo s tem. Pa tako, to moraš imeti tako 3 do 6 mesecev, da vidiš rezultate. Pa pol ti moda dol visijo. Ja. Moda ti dol visijo, penis imaš pa v tisti napravi not. Ja. Mislim, da gre celo ti skrogec lahko za moda, da imaš meni je pač noro moda to, da odzadaj. bi to nosila jaz tako cel dan, zato da bi mi bilo pol, da bi imela malo večji penis. Ja. Ampak dejansko pomaga. Pa ful zgleda neudobno. Pej si pogledati, ne vem, jazz extender ali kako se že imenuje neki extender. Napiš. Ja, groza. imaš več različnih, ampak vsi so na isti princip. Ja. Pa imaš take, ki so plastični, imaš take, ki so kovinski. Eni programi tudi po 9 mesecev priporočajo, da nosiš. To je tako 700 ur nošenja. Imagine. Pa pol ostane za skus? Ja, so trajni efekti. Kaj tako v bistvu poškoduje pol, da je trajno? Ja, v bistvu deluje po principu, deluje po principu traction therapy oziroma mehansko raztezanje tkiva.
Ta princip se uporablja tudi v medicini za podaljševanje okončin. Obstaja nek Ilizarov aparat. Za noge. Za noge. Verjetno. Ja, Pa fora je, da recimo obstaja bolezensko stanje, ko imaš ti ukrivljen penis. Ker pa če imaš ti malo ukrivljen penis, je normalno. Če imaš pa ti ful ukrivljen penis, se pa temu reče Peyroniejeva bolezen. In tudi za zdravljenje te bolezni se uporablja taka naprava. Tako da v bistvu ni samo za podaljševanje, zato ima tudi to, kar raziskav narejenih, ker je pač dejansko za zdravljenje bolezni, bolezenskega stanja, da ti pač ga naravna. Potem se potem to tudi uporablja za raztezanje kože po opeklinah. Če imaš ti nekaj opekline, ti potem kožo vzamejo in ti jo razteznejo in potem zaradi te traction therapy, zaradi tega, ker se potem to razteza, pride pač čisto do teh pač mikropoškodb in se potem pač to tkivo tako bom prebrala. Ko je tkivo dlje časa pod rahlo napetostjo, začne telo ustvarjati nove celice in kolagenska vlakna. Ta proces imenujemo mehanotransdukcija. In v glavnem dobiš tako spet 1 do 2 cm, redki dobijo 2,5. In potem se tle lahko vprašamo, zakaj potem tle ni podobno kot želking, ampak kot smo rekli, pri želkingu sila ni konstantna, vsak del je malo drugače, vsak uporablja različne stiske, plus to se ti razteza. Točno to sem hotela reči. Tako da, napetost je tle pač drugače. Ni to zdaj tako, da bo ful bolečina. Napetost je mehna, zato moraš toliko časa delati. Jaz sem si predstavljala, da je napetost ful velika. Mehna pa konstantna. In to je fora. Aha, tako mehna. Mehna in konstantna. Pač se itak povečuje ta. Se pravi, veš, da jaz sem si predstavljala, da ga je tudi tako zelo težko nositi, ker je to pol tako dolgo, ker ga je tako napnejo. Ja, razen če imaš pač ampak že ful... verjetno, ja, razumem zdaj. Kako je z učinkom? Pač raziskave so pokazale, da lahko pridobljena dolžina ostane tudi po prenehanju uporabe, ampak ne pri vseh. Ampak pač bolj kakor pri teh črpalkah. Ker tudi pri Batmateu, ko boš ti to nehal uporabljati, boš ti izgubil ta efekt. Isto, ko greš v fitness. Če ti hodiš v fitness, imaš mišice, nekaj časa potem, ko nehaš, jih imaš še zmeraj, pa začnejo zginjati te mišice. Isto je pri pač Batmateu. Tle pa načeloma pa je lahko ostane. Ampak lahko si pa ta nesrečnež, komu ne ostane in si pa, 9 mesecev truda vrgu stran. Aha, tako, ne moreš pa pol še nositi, veš, to kuro, da imaš celoživljenjsko kuro, najbrž itak ni varno. Ja, lahko. Pač. Ne vem, če se splača kaj. Ja, slabosti. Neprijetno nošenje, draženje kože, bolečina, otrdelost glavice, težko ga nosiš pod oblačili, pa moraš ga vključiti v svoj vsak dan. Zdravniki ga najpogosteje priporočajo moškim z mikropenisom. Po operaciji penisa, pri tej Peyroniejevi bolezni, pa včasih, to sem pa že rekla, po operaciji povečanja penisa. Oceno bi jaz dala 8 od 10. Po efektivnosti 10 od 10, ampak za te, ki je res toliko zajebano, pač izgubil vsaj 2 točke. Ker pač to je pa res dedication. Ampak rezultat je najboljši od vseh. Boljši tudi kot operacija, v resnici. Ker, zdaj smo pri operaciji. Operacija? Ja. Da ti ustavijo. Imaš različne operacije. Okay. Tle bom pa malo več gledala, zaradi tega, ker nisem zdravnik. Lahko gibam. Ja. Eno imaš tako, da daš neko cevko not. Ja. Ampak tiste se ponovadi uporablja manj za povečanje, pa bolj za težave z erekcijo. Ja. Okay. In je stranski efekt, da imaš potem tudi malo večji, malo bolj otrdel penis, ne? Ampak ni to primarno za povečanje penisa. Aha, samo ta je to, kaj znamo gibati, ne vem druge. No, nismo zdravniki, tole sem jaz si pomagala seveda z internetom, tako da ne tega vsega za sveto vzeti, ampak načeloma je tako, da obstaja ena operacija, kjer ti prerežejo suspenzorni ligament. Okay? Ker ni penis, ni samo ta del, ki ga ven štrli, ampak je veliko penisa še noter v telesu, v bistvu tam od spodaj. Če pogledaš pod modi, ki gre proti anusu tam, pač v bistvu lahko čutiš ta koren penisa, ali kako se temu reče. In potem gre zdravnik in prereže te neke, bom kar prebrala, da ne bom kaj narobe rekla. Tako po dolžini prereže.
ligament. Ta del ki ga drži penis pritrjenega, a ne, tako da se potem ta Spusti. notranji del penisa še malo naprej spusti. In največji nateg pri vsem tem je, da penis gleda večji v mehkem stanju, v trdem ponovadi ni razlike skoraj. Ja, vse to. In ne samo to, še slabš. Pač jaz ne vem, zakaj bi to si naredil. Meni je to res tako, kaj ti nuca, da ti v mehkem stanju zgleda večji, če pri erekciji ni res razlike, plus, če si imel ti, na primer, prej tako, da ti je lepo gor štrlil, zaradi tega, ker ti to prerežejo, ti lahko malo bolj dol upade v erekciji. In pač eni moški imajo feeling, da ni več penis toliko stabilen v njihovem telesu, ki seksajo. Ja, pač meni to stehta, vse meni to zveni grozen. Tako da penis v bistvu ne podaljša, ampak samo več penisa postane vidnega. Okay? In tlej spet, ne vem, 1 do 2 cm v mehkem stanju dobiš. Vse, mislim, to. Okay. Ja, veš, ampak tu je, kot da bi rekel, zakaj si ženske joške grejo povečati, če jih noben ne vidi. Ampak, a veš, koliko je pač penisi so, pa se meni so tako cute, ker so tako taki mečki, pa zrastejo. A ni tako fajn. Še znam sem imela enkrat eno anketo na Instagramu in je več kot polovica žensk rekla, da imajo rajš groverje. To se pravi, da je penis mehen v mehkem stanju in da pol zraste. Tako da pač to, da tam neki mahadra, ni spet zdaj tako neki wow in sploh pač. Ja. To je edina operacija. Ne. Aha. Ne. Tle potem po tej operaciji penis extenderje včasih kirurgi priporočajo. Kaj pa kakšno ubrizganje česa? Yep, smo pa tle. Hialuronska Povečanje kislina. obsega penisa. To se pravi, če hočeš v dolžino narediš to, pomaš pa še za obseg in lahko ti ubrizgajo noter lastno maščobo. Ja. Ampak maščobo v penis. Ja. Okay. Recimo iz trebuha, z bokov stegen, za trenutek penis dejansko debelejši. Ampak potem 30 do 70% te maščobe telo absorbira itak. Isto kot reš, ne vem, na BBL. In ne samo to, včasih lahko stanejo grudice, asimetrija, neenakomerna oblika, tako da konco imaš pa lahko nek deformiran penis zaradi tega. Kaj pa kako teh botoksov ali pa tega? Imaš podobne kot Čez za filarji, filarje. mislim, filarji pač. Ja, bravo. To je skozi bolj popularno. In prednosti so, da ni operacije potrebne, da je to hitro narejen, da je lep začetni rezultat, ampak telo pač to itak postopoma razgradi. V bistvu sploh ne razgradi, zdaj smo ugotovili, da te filarji ostanejo v telesu, samo migrirajo drugam. Tako da, po približno 1 do 2 letih je treba postopek ponoviti, plus me je v mislih, da vsi te filarji, ki si jih imel v tem penisu, pač čeprav ne zgleda penis več toliko debelejši, so še zmeraj nekje v tebi in potujejo in Po telesu? pač ja, sej, a veš, ko imaš ta na obrazu, kako izgleda, kaj se pa v penisu zgodi, pa ne vemo, ker ni to Ne, raziskav. sem mislila, da tu še vseeno se nekaj raztopi. Ne, se ne Kaj sem raztopi. premakne, se lahko magari tle v ramo. Ne bo šlo v ramo, ampak pač migrirali, razporedili se bo, ne bo pač, veš, oni ti to, ne vem, tle dajo, Ja. pa pač se in pa imaš ti, ne vem, zabuhal obraz. Penis Ko imaš pa- polno tako filerjev spad. Ja, Ja, okay, in je not great. Potem imaš dermalne usadke, to se pravi, to ti ustavijo isto pač pod kožo penisa. Je bolj trajno kot pri maščobi, ampak je pa pač dosti zahtevna operacija. Ne? To meni zveni kot kar nekaj dobrega. Daš si not ustavke in imaš, ko si dajo ženske v joške. Noč bolj se mi ne zdi zapleteno, kot kar to. Ja, pa še vsem, ti imaš tle eno tako bunko, penis je okrog in okrog. Ja. Pomaš pa kaj? Tam imaš nek glavico in pol pri glavici se bo glavica taka mečkana in pa bo ti telo, ki je v mehkem stanju, je drgat spet, ki je v trdem, je čist drgat spet. To hitro zgleda tako. Make boč. sense, ja. Okay. Pomaš pa še to, kar si rekla, implantanti, ki so pač se uporabljajo predvsem za, kot sem rekla, težave z erekcijo. Pomaš pa še tako manualno pumpico, ki ti jo ponovno moda skrijejo in potem pač ti to napumpaš, zato da imaš ti erekcijo. Pol imaš pa tudi operacija mikropenisov, to je pa, ko imaš pač to diagnosticirano kot bolezensko znanje in zdravniki lahko kombinirajo hormonsko zdravljenje, operacijo pa extenderje.
In se to ne smatra kot estetska kirurgija, ker gre za zdravljenje medicinskega stanja. Zakaj medicinsko stanje, smo pa prej povedali. Hvala. Zdaj, pri teh operacijah je največji problem pričakovanja, ne? Ker pač veliko moških si predstavlja, da jo plačali 15 ur in bojo dobili vsaj 5 cm. Ampak ponovno dobiš 1 do 2 cm in kot smo povedali, velikrat v te efekti so... Pa 2 cm je ful. Ja, je, ampak kaj so pa stranski efekti? Pa lahko da ni 2 cm. A veš, 2 cm je v najboljšem primeru. Pa tudi 1 cm je ful za penis. No, v glavnem raziskave so pokazale tle, da je večina pacientov po operaciji nezadovoljna, ker pač so pričakovali več. Ocena 3 od 10, ker pač mogoče še manj. Ko bi dala ti oceno? Operacije? Ja, pač se itak smo zdaj različne operacije našteli, sem zdaj vse skupaj združila. Ne vem dovolj, lahko ti naslednjič povem. Tu me ful zanima zdaj te Okej. operacije penisa, kako dajo ta vstavk not pa tu, ne. Prav. Drugače, support, pejte si dati kar čte, če hočete. Ja, itak. Sam dobro je, da se prej dobro pozanimate, kaj sploh greste delati. Sam to. Ja. Zaradi tega, ker da note bili v večini, ki so potem razočarani. Še ena stvar. Hujšanje. Kaj? Če shujšaš, se ti tle pač ta fet, ki ga imaš, zmanjša in dejansko je več penisa vidnega in zgleda večji. Ja. Ampak tudi je malo večji, če ga je več. Je več penisa je vidnega. Isto Ja, kot mislim- tisti ligament prerežejo, ki pač je več penisa potem vidnega. Ja, ampak tudi Samo več tle je ga je v drugače. tebi, če on shujša. To hočem reči. Ja, Tudi v to- ja, resnici ja, ga je ja. več čutiti. Ne, absolutno. Sej, Ja. jaz bi dala te 9 od 10, če si pa že suh, pa nič od 10. Ker pač ne moreš kaj izkušati. Ja. Ampak ja, dejansko, če imaš pač preveč kil, boš s hujšanjem lahko pridobil 2 do 3 cm pismo. To pa ni malo. To je pa več kakšno operacijo na koncu lahko. No. Tako da, Pa še ona 2 kile, pa je 21. kako si ga zmanjšaš, zrediš se. Evo. Eto, če imaš prevelikega. Ja. V glavnem. Jaz sem za zaključek na vas Never Have I Ever dala, a ja ne, nekaj drugega. Ne, to sem še hotela, povzetek. Kaj dejansko deluje, da povzamemo? Hujšanje, extenderji, operacije, Batmate, pogojno deluje Jelking, kaj ne deluje? Tableti, kreme ne delujejo, oziroma vsaka krema deluje tako kot naslednja. Ne? Ja. Tudi ni veja v modri. Pa smo še naštele. To je to. Ja. Kera je moja najljubša znamka seksi igračk in kondomov? Skin, Zakaj? zato. Ker so to najboljši kondomi, niso narejeni iz lateksa in lahko uporabljajo jih občutljivi, unika smo alergični na lateks, skratka, bomba, imaš navadne, imaš tanjše, imaš elitne, imaš posamične, imaš rabbit vibratorje, različne igračke za vse okuse, drugi power flower. V glavnem na pitchpop.si dobiš vse izdelke od Skin, uporabiš pa lahko na koncu kodo med nama 10, če hočeš še kaj prešparati in tu je tu. Dala sem mit ali resnica. Sara, evo, super, ti sploh še nisi videla outlina, Ne, tako da. nisem gledala. Ali je to mit ali resnica? Velika stopala pomenijo velik penis. Resnica. Ni. Vem, da ni, ampak malo pa je kdaj. Ne? Ja, Včasih je tu res, ne? tu slepa kura zrno najde. Ja, pač, res je, a ne? to je res, ja. To je tako. Ja. V glavnem, ne, ni to pravilo. In ja, itak, včasih pač bo imel en moški, ki ima velike noge, tudi velik penis, ampak včasih bo imel pa moški z velikimi nogami mali penis. A veš, Ja. kaj pravijo za moške z velikimi nogami? Podplati. Ne. Da rabijo imajo velike velik čevlje. penis. V glavnem. To so raziskave delali in Ja. ugotovili, da ni nobene povezave, tako da to je mit. Naslednji. Večji penis pomeni boljši seks. Težka. Pa daj nehi mene tu sprašovati, ker imam tu, ne morem jaz odgovoriti na ta vprašanja. Jaz bi rekla, da je to resnica lahko zdaj. Ja, isto je lahko resnica, kot če imaš velike noge, imaš velik penis. Ja. Glih isto je res. Dobro, pa zdaj že vem, da je vsako vprašanje v tej seriji odgovor. Ni res. Okay, ni res. Penis raste celo življenje. Ni res.
A to zdaj boš vse rekla, ni res? Ne, to pa vem, da ni res, ker sem ušesa pa nos rastejo celo življenje. Bravo. Večina rasti se zgodi med puberteto, med 11 in 18 letom, pri nekaterih se zaključi okrog 20 leta. Če si star več kot 20 let, se ti penis ne bo več povečal, razen če delaš kakšne od naštetih, preverjenih tehnik. To je resnica. Zakaj imajo nekateri občutek, da je kasneje penis večji? Ker so mogoče shujšali, ker imajo lahko boljše erekcije, če začneš telovaditi, boljš spati, nehaš kaditi, shujšaš, imaš lahko močnejše erekcije in potem penis tudi posledično izgleda večji. Tako da, če ti kdo reče, da mu je penis rastel po 20. letu, je kaj od tega razlog, ne da je dejansko zrastel. Pa še to, veliko ljudi si prvič pravilno, penis izmeri šele v odrasli dobi. Tako da lahko, da si ga narobe zmeril. Ja, daj še tu povej, kako, od kje začnemo? Od tle gor. To Od se pravi. gor? Ja. Ja, kako boš, Minus 6 cm vsaj vsi. ker če boš dol, ne Ja, imaš od ritne luknje. Sara, ne. Zdaj bo imel kar naenkrat Ja, veš, ko povprečje. v filmih nisi videla, kaj se tako stegneš Ja, od ja. spodaj nazaj. Ne, sej je tudi to Ja. penis, sam pač. Ti ne nuca nič ta del, Ja. tako da se ne šteje. Ok. Pa še to. S časoma, staranjem, ne lahko pač, ne da se bo pomanjšal, ampak slabša prekrvavitev, manjšva erekcija, več maščobe okrog sramnega predela in penis lahko deluje manjši. Ampak njegova anatomija se pač ne spremeni. Ne. Tako da. Imamo še kakšnega? Ne. No, vse ženske imajo rade velike penise. Ne bom odgovarjala na to vprašanje, ta neumnost. Ti odgovor na to vprašanje. Ni res. Ni res. Ja. No, vse res ni res, ne? Imaš lahko tudi žensko, ki bo prisekala na velike penise, pa bo pa spoznala enega moškega, ki ji bo ponavadi glih tako. Ti misliš, bo ena govorila skozi, meni je najbolj pomembno, da ima velik penis, in pa se bo zaljubila enega zanalaška, bo majhnega. Nisem Kaj, še tako slišala, ironija da bi deluje. kakšna ženska govorila, da je tako pomembno, da ima velik penis. Prav v živo nisem še nikoli slišala tega. Jaz sem že. Okay. Sam jaz hodim po dekliščinah. sej to, Pa so pijane, pa se to veš, kar nekaj Ja. govoriš. No, ali pa tudi resnica je. Lahko je tudi kaj sej. resnica. Ampak, a veš, kaj tako, to je ono, nekaj, ki smo itak programirani, da moramo reči. Tako, Ja, ja. ja. V glavnem. To je to, mislim, da za danes, dragi moji. Upam, da vam je Nič. bila epizoda všeč, kako sem jaz tlele. Mislila sem, da tam zdaj piše 158 minut in sem hotla že kar znart. Lej, dobro smo, točne smo. Ja, pa še 8 minut intimnega kotička moš prešteti. Ja, polna usta imamo teh penisov, zdaj gremo pa jest. Jaz sem to epizodo pripravila včeraj ob 10, če koga zanima, zvečer. To, kar nam je en gost skenslal, ob 10 zvečer je napisal, da ga ne bo danes. Ja, jaz sem ji pa zabičala, da mi ne sme povedati, če kdo skensla, tako da ob 10 sem jaz tako spala, ona je pa trpela. Jaz sem pa to delala. Hvala Bogu, je to ena tema, kjer že ful veliko vem, tako da je bilo pol lažje narediti, ker sem pol tako razmišljala, kva ne dam, da ne rabam vključevati. Pač, ko jaz veliko rada veš na Instagramu, pa še ljudi, ki jo vprašam, tle nisem mogla nič narediti s tem. In ja. In Ne jaz bom- vsakič, ko naredim eno solo epizodo, sem tako, jaz zdaj ne vem več, o čem bomo še govorili, zmanjkalo je tem za pogovor. In pa se kar najdejo, tako da Pa upam, da se bodo do konca Jaz bi lajfa. te naredila še aktualne od tisti ženske iz Francije, pa tako, pa jih imamo lahko na lagerju mogoče, ker se mi zdi, Kateri da ta ženski z iz Lux Maxi, Francije? ta, ki je zdaj na sodišču, ko imajo ta zgodba. Jaz nič ne vem. Daj te stvari, Še boljš? Vse to stvari, jaz ti samo včeraj nisem mogla reči, fora v tem, da so Sej, staro jaz tudi ne bi zmenjene. včeraj, jaz ne bi Ne, včeraj ne, ne. prebrala tega. Ampak fora je v tem, da so staro zmenjene, da jaz njene povem, če recimo se spremenijo plani za snemanje. In jaz te nisem mogla vprašati, ker ti si rekel, da imaš full idej za solo epizode, ampak jaz se nisem mogla pol vprašati za kakšno idejo, ker pač ti nisem smela povedati, da moram solo epizodo pripraviti. In potem sem se mogla sama nekaj spomniti. Ampak ja, vem, da imaš ti fulejnih idej, tako da v bistvu ne bo zmanjkalo idej. Smela. No, da ne bo to zdaj tako izpalo, kot da jaz sem najprej povedala, da mi pove, jaz pa samo težave, pol ne pridem, ne, če se kaj spremeni. Ja, no? Tako da, Tako da nisem smela povedati. Ja.
Ok, glavno, hvala, ker ste bili z nami. Upam, da vam je bilo všeč in zanimivo. In če vam je bilo, napišite neki komentar, ker s tem pač spodbujate algoritem in pač pomagate nama. In če vam je všeč ta podcast in bi ga radi še naprej poslušali, dajte kaj napisati. Samo to. Ja. Pa te solo epizode, če vas kaj zanima, dajte nam napisati, pa bomo posneli. Zigrate kakšno vprašanje. Tako je. Dobar. Dajte kakšne aktualne teme, ki bi radi, da jih mi dva deep divava. To je to za danes. Mi greva še eno epizodo zdaj posnetka, jo boste videli, ne vem, pol ali pa predtem. Kdo bi vedel? Mi dve ne veva. Čau! Srečno!